živali tudi rabijo tako nego kot ljudje? Živali rabijo podobno nego. Ravno tako je treba pri njih skrbeti za to, da imajo čista pa zdrava ušesa, da se jim zobke čisti, zato da imajo zdrave, da se jim občasno postriže kremplje, če premalo hodijo po asfaltu ali pa če se jih sami ne zbrusijo. Vsake toliko časa jih je treba prekrtačiti, pa včasih tudi skopati. Je punčka tale? Tale je punčka, ja, a vše je. A pa nad čudenega, da rab to knjige. Ja, čeprav punčke pa fantki pri psih rabijo približno kar enako nego. A se avšo kaj striže? Avšo se nač ne striže, zato ker je kratko dlaka. Strižejo ponavadi dolgodlake kuške, pa tiste, ki hodijo na razstave, ker za razstave je potreben poseben tretma. Da bi ena malo drugačna zobna ščetka, kakor imamo mi doma. Ja, za kuške je treba uporabljati posebne zobne ščetke. Ta je tako nekako trodelna, zato da lažje zaobjame vse površine zobkov. Umiva se pa zobke zelo podobno kot pri ljudeh. Tukaj imamo tudi zobno pasto. Treba je uporabljati posebne zobne paste, ki so namenjene samo kuškov, ker tiste, ki jih mi uporabljamo, niso v redu za njih. To je taka tudi, ki peče, recimo. Ja, te ne pečejo, te imajo okus po piščancu, recimo, tale. A kar po piščancu na zobne? Ja, zaradi tega, da potem malo rajši si zobke umivajo. Takole, na enak način, kot pri ljudeh. A hoče kar pojesti. Ja, običajno imajo zelo radi zobno pasto. Ja, je dober. A? No, vidiš, zelo enostavno. Bolj jezik čistaš. Pri kuških je zobna higijena zelo pomembna, sploh pri manjših pasmah, ker imajo zaradi načina življenja in prehrane zelo velikokrat težave z zobki. Te škarje so pa podobne, kot jih imamo mi za živo mejo doma. Ja, mogoče zgledajo podobne. Kuški sploh takih velikih pasem, kot je recimo avša, imajo zelo trde kremplje, tako da je treba imeti tudi zelo močne škarje, zaradi tega, da te krempljčke lahko postrižemo. Čisto enostavno. Odščipnemo tako, kot pri nas. A to kaj boli avšo? Ne, to jih nič ne boli, zaradi tega, ker ta del nohtkov ni oživčen. Tako kot pri nas ne. Kaj pa je to za ena taka smešna pištolca? To ni pištolca, to je naprava, s katero veterinarji pregledamo ušeska pri kuških, v primeru, da imajo kakršnekoli težave ali pa če imajo vneta ušeska. Kuškom čistimo ušesa po potrebi, če imajo zelo umazana ali pa takrat, kadar imajo vneta, zaradi tega, da čistimo ušesa, da zdravila lažje delujejo. Samo mečken zlijemo notri. Evo to kaj za zebe? Verjetno je neprijetno, tako kot pri vama, če se kopata ali pa tunkata, pa imate pol vodo v šesih. Ja. Fino pomasiramo. In potem samo obrišemo v šeska. Avša ima v bistvu zelo lepa v šeska, tako da intenzivno čiščenje pri njej ni potrebno. Tukaj imamo pa še šampon za kuške. Kuške se priporoča kopati oziroma šamponirati čim bolj poredko. Priporočamo, da se jih kopa za šamponom samo takrat, kadar so res zelo umazani. Ker kuški imajo veliko bolj občutljivo kožo kot ljudje, zato se jih ne priporoča pogosto kopati. Kje pa jih kopate? Kopajo se lahko tudi doma v banji ali pa v frizerskem salonu, ki je namenjen kuškom.